Urh, ja? A se zelo bojiš, da ti zjavo? Ne. Ni problema, ne? Si pogumen deca, ne? Dejstva. Zdaj nam pa v obratnem zaporedju povej, kako ste zgradili bivak. Ah, torej na konc smo zadnjih 30 minut nosili te liste, take mrtve. Pač, te odmrlo liste, mrtvijal. tako. Potem smo nosili torej zelene stvari, zelene liste, pa smreko, pa malo praprota. Bravo. Pa no. Tudi malo mahu, pa de... Lubja. Lubja, od debel, bravo, super. Prvo smo pa torej polagali palce na osnovo iz dveh rogovil pa iz ene dolge palce. Odlično. A ti je bilo težko? Ne, je bilo težko razložiti, a ne? Profesionalci, kaj pričakuješ? Kako ste se odrezali? Ja, drugaj smo dobro, po mojem. Jaz mislim, da ste zelo dobro se odrezali, ja. Na prvi pogled lahko rečem perfektno. V eni uri zgradi tak bivak, ste res dobro naredili. Tako da, moramo še povedati, a ne, da en tak bivak, ena odrasla oseba dela 3 ure. A ne? Vas je bilo pa seveda toliko več, pa ste lahko v eni uri to zgradili. Super. Bomo preverili. Pa bomo še počakali, da bo fer do prve skupine, a ne? Kaj rečete, druga skupina, a? Da je manj mokor od njega. Kdo bo pomil posodo? Da mora biti več mokor. Jo, upam, da mora biti. Ja. Se veste, kako gre, ne? Modro posodo damo vse skupaj. Namilimo. Bomo prvič. Thanks. Ja, se boste že, ne? Še še bota. Malo zrasti. Popovdan? Sem dan ali cvitelj? Samo za kosilo. Dan. Ja. Po kosilo gremo, pa na zastavice. Jo! Kaj je pa najboljše? To je pa najboljše. Isto prva, pa pol druga, kako zdaj? Ja, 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 po skupinah, ja. Kaži tvoj flek. Tis se razlija na male kaple. Še odzadi pokaži, tis nariti. Ne samo piči, ne? Ja. Dejansko moram oceniti za zmagovalni bivak tale. Še nekaj, za obrazložitev, utemeljitev moje odločitve je ta, da bi človek mokr malo po nogici, niti nogavica ni mokra. Kolega je bil pa mokr tukaj, če si mokr tle, pa da te naliva, si pa že kaj? Hladimo kor telesa, ne? V bistvu telo. Končalno!